Prva publikacija na seznamu je dolgoletno delo Marjetke Goleš Kavčič, Glasbeno-narodopisni inštitut. Slovenska ljudska balada je knjiga številka 2 iz zbirke Folkloristični zvezki. Pa prosim avtorico za kratko predstavitev. Hvala lepa za besedo. Zelo malo časa je za predstavitev, ker je ta knjiga kar precej obsežna. Bom poskušala biti res kratka. Namreč publikacija je rezultat žanrskih raziskav in res dolgoletnega preučevanja slovenske ljudske balade, ki me je seveda zanimala kot eden najbolj kompleksnih in skrivnostnih žanrov folklorističnih in literarno-vednih raziskav, tako v slovenskem kot v evropskem prostoru. Knjiga je zasnovana kot kombinacija identifikacijskega in interpretativnega postopka, tekstne analize in individualnega pristopa k preučevanju posameznih balad, temelji pa na folklorističnih in medbesedilnih teoretskih izhodiščih. Ta pesenski žanr je bil v slovenski preteklosti seveda velikokrat napačno predstavljen in klasificiran, saj izhajal le iz literarno-teoretskih genealogij, ne pa iz folklorističnih. Zato se mi je zdelo seveda pomembno, da vse te parcialne raziskave slovenske ljudske balade združim v celoto in jo predstavim slovenski znanstveni, pa tudi drugi javnosti, ki bi jo ta enigmatični žanr utegnil zanimati. Saj so slovenske ljudske balade v svoji tipološki raznovrstnosti izjemno številčne, kar kaže na njihovo snovno in vsebinsko diverziteto. Hkrati pa je balada tudi univerzalna in tako sodi v tako imenovani sistem mednarodnih snovi in v mozaik svetovnega baladnega izročila. Slovenskega baladnega izročila po knjigi ne predstavljam zgolj z vidika poetike ljudske pesmi, temveč intertekstualno, kar pomeni, da skušam povezati ljudsko balado s tistimi literarizacijami, ki so kakorkoli povezane z baladami. Saj vemo, da so bile prav ljudske balade tako pri nas, kot v svetovnem prostoru najpogostejše predloge, iz katerih so lastne balade ali pesmi izpeljevali tako svetovni poeti, naprimer Longfellow, Tennyson in celo Bob Dylan, pri nas pa naprimer Taufer, Svetlana Makarovič, Gregor Strnišen, številni drugi. Tako balade preučujem z analizami izbranih primerov ali tipov vseh vsebinskih skupin. Pri čemer je treba povedati, da smo Slovenci v vrhu v številu baladnih tipov. Imamo jih kar 337, medtem ko imajo Angleži in Škoti le 305 tipov, prednjačijo pa seveda skandinavske dežele. Pri tem uporabim že znana in tudi nova teoretska izhodišča. Temu je posvečen uvod, ki poskuša nanizati različne teoretske poglede na balado, metodologijo raziskovanja v evropskem in ameriškem prostoru in tudi želim prikazati razmerja med ljudsko in umetno balado. Skratka, v 12 poglavjih skušam razmišljati o ljudski baladi kot ljudski pesmi, vendar s posebnimi značilnostmi, ki jih odkrijemo le pri njej in odpiram kar nekaj novih znanstvenih perspektiv. Ker ni časa, naj jih omenim le nekaj. Začela sem z arhetipi kot tistimi prvinami, ki izhajajo iz kolektivne podzavesti in svoje simbolne reprezentacije upovedujejo vsaki tradiciji skozi pravljice, a tudi pesmi. Ob analizi 2 variantnih nizov pesmi Kralj Matjaž reši svojo nevesto in Kralj Matjaž rešen iz ječe, je prikazana junaška in zgodovinska pesem, vendar na podlagi Jungovega kategorialnega aparata. Enak princip uporabljam tudi ob analizi balade Zvijačna ugrabitev mlade matere ali Lepa Vida. Aktualizacijo svetovne mitološke zgodbe o vesolnem potopu in bajoslovnem bitju v baladi Riba Faronika lahko dobi tudi popolnoma transformativne pomene, celo ekološke razsežnosti, ter nas poveže s predstavami o mitološkem bitju, ki se lahko izkaže za resnično.
Smrt, smrtnost in spoštovanje smrti, povezanost življenja in smrti tudi v vsakdanjem življenju, v pesmi Mrtvaška kost kaznuje objestneža, ki sodi med pravlične in bojeslovne balade, ponovno odkrivajo tisti svet, ki ga ne želimo videti, a nam ne uide. Nenavaden zaplet in srhljiv konec, kakor tudi sporočilo pesmi, odmevata tudi v današnjem času. Ko obravnavam eno izmed socialnih balad z naslovom Tlačanova voliča, ki ima tudi nekaj pravličnih elementov, pa ne odkrivam le izrazite hierarhije človekovih socialnih plasti ali stanov, temveč ugotavljam tudi medvrstno razslojenost. V ljubezenskih baladah, kot ste na primer lahko Živčeve sanje in Samomor Nune, predstavljajo vsebinske zemljevide prostorov, v katerih je emotivni prostor močno povezan z geografskim. V pesmi baladi o mestni baladi o obsojni detomorilki pa ugotavljam, kako lahko življenje vstopi v pesem, oziroma gre za ustvarjalno podobo resničnosti. Namreč zgodba ljubljanske detomorilke ima pendante v evropskem prostoru folklornih tematizacij, naprimer škotsko različico z naslovom Mary Hamilton, ki jo interpretira recimo tudi Joan Baez. Hkrati pa je vstopila v evropski literarni prostor, od Goethejevega Fausta pa vse tja do sodobnih slovenskih realizacij, naprimer pri Zofki Kvedrovi in Svetlani Makarovič. V zadnjem poglavju pa skozi analizo izbranih balad poskušamo ugotoviti, kako je biti človek žival ob transformaciji iz ene vrste v drugo. V sklepu razmišljam takole. Ljudska balada slušno in kasneje tudi vidno dramatizira zgoščen jedrni dogodek brez zastranitev in pojasnjevanj, skoraj filmskim jezikom, ki omogoča prestop iz sedanjosti v preteklost in oživljanje v subjektu položaj ali v njegov spopad z usodnimi okoliščinami. Paradigmatsko gledano je ljudska balada sestavljena iz tipa in variante, vpeta je v idiom izročila, vsebina je sporočena s petjem, je medbesedilna in intermedialna. Predlagam tudi novo definicijo, ampak to si boste sami prebrali. Skratka, slovenska ljudska balada je zaradi ustvarjalnih in poustvarjalnih tokov ohranila vitalnost skozi spremembe v tradiciji in lahko vso svojo ustvarjalno moč prikaže tudi v prihodnje. Hvala lepa. Hvala.